V današnji oddaji klepetamo o tednu vseživljenjskega učenja in seveda tudi o aktivnostih, ki potekajo v okviru letega. Pa morda še predno se posvetiva tematiki vaše delavnice, bi vas takole vprašal, kakšen je vaš odnos do teh vsebin oziroma do učenja samega, se vam zdi, da se človek dejansko kdaj pravzaprav neha učiti, čeprav že zapusti vse svoje izobraževalne institucije, ali ste pristašica tiste teorije, da se dejansko učimo do smrti? Jaz mislim, da se pravo že učenje šele začne, ko stopiš iz šolskih klopi, ker tam ti je znanje nekako podano v roke in ga dobiš in potrdiš in dobiš diplomo, ampak to je majhen del tistega, kar dejansko rabimo v življenju, zato izjemno podpiram stvari, kot so tedne vseživljenjskega učenja, ravno zato, ker ko smo že zdavno ugotovili in vedno bolj ugotavljamo, formalna izobrazba ti da en majhen delček mozaika znanja, kak ga v življenju rabimo. Je pa še ogromno drugih znanj, ki jih nujno rabimo na naši poti vsakdanje, če želimo biti srečni, zadovoljni in uspešni kot konca. Seveda ob tem morava izpostaviti dejstvo, da zares morda človek, ko pride iz šole, zaključi svoje formalno izobraževanje, vendar lepa v tem času pridobi tudi druge izkušnje in prav te življenjske izkušnje lahko potem takem seveda prvo povezavi s tovrstnimi delavnicami uspešno vključi in dobi prav gotovo še nek drugačen, bolj bogat pogled. Če smem še izpostaviti po navadi, ne vedno. Spravim, da znanje je izjemno pomembno in nikoli ne bomo imeli preveč znanja in ja, stalno se izobražujemo, ampak v našem okolju, v slovenskem okolju, imamo ljudje v splošnem ogromno znanja. Malo bolj nam manjka to znanje dajeti prakso. Da mogoče tudi v sklopu tega, ja, nekaj nabrati znanje in dobiti novo znanje, drugo pa je, kako zdaj to znanje uporabiti, da to prakso in neke praktične izkušnje dobiti, ker tiste so zlata vredne, ki nam bodo prinesle tudi uspeh dolgoročno. Prav gotovo je sklop različnih tematik, ki jih ponuja teden vseživljenjskega učenja, primeren za dejansko vsakega izmed nas. Polje najrazličnejših znanj in vedenj ponuja tudi v območju Posočja, kjer boste sodelovali tudi vi in sicer v maju, koncem meseca maja, 30. maja pripravljate delavnico z naslovom Podjetnost ti odpira vrata. Kako bi morda na kratko opisala, kakšna vrata boste odprli? Kakšna vrata bo vsak posameznik odprl? Jaz zagovarjam to, da v današnjem času, na današnjem trgu so podjetni ljudje imajo prednost na trgu dela. Pa ne samo na trgu dela, ampak tudi v vsakdanjih odnosih. Zame podjetnost pomeni, tega ne enačim s podjetništvom, še to poudarim, ampak podjetnost pomeni, da si kreativen, samoiniciativen, iščeš rešitve, se osredotočaš na priložnosti, na pozitivno razmišljanje, si aktiven pri iskanju zadev, kreiranju lastnega življenja, se sam podaš na pot, greš v akcijo, to je zame vse podjetnost. In taki ljudje danes, ko opazujem in sebe in druge, bolj ko si podjeten, več priložnosti se ti odpre. In to za ta vrata odprte priložnosti, v katera bo stopil stvar posameznika. Težava je to, ker ljudje iščejo ena in edina vrata, tista, ki jih drugi ponudijo in so velikrat nezadovoljni v življenju, niti ne upajo za sami kaj spremeniti. Tist, ki je podjeten in si upa malo riskirati in stopiti na to pot, načeloma najde priložnosti, v katerih bo v bistvu zasijal svojimi talenti, svojimi sposobnostmi, kar želi v življenju delati. Verjetno prav sledenje svojim talentom oziroma svoji osebnosti, svojim zanimanjem, temu, v čemer smo zares dobri in kjer se čutimo, da bi bili verjetno lahko na podlagi tudi neke nove dejavnosti in te podjetne misli potem takem bolj samo uresničeni, je tudi prav gotovo pot k odpiranju vrat, ne zgolj tistih poslovnih, ampak tudi teh psiholoških, ko se počutimo dobri sami v svoji koži oziroma sami s svojimi sposobnostmi. Drži. Pomembno tudi je, da se ne osredotočamo zgolj na kariero, denar. To so veščine, ki ti pomagajo na vseh področjih življenja. To ni samo kariera, denar. Moj moto je, bodi kar si, delaj kar te veseli. Enostavno se sliši, a če to dosežemo, bomo najdali srečo in zadovoljstvo in uspeh, je pa to malo težje tudi vsak dan to živeti. Je kar izzivno. Mislim, da kar celoživljenjski izziv, da se vedno bolj približamo temu. Bodi kar si in delaj, kar te veseli. Tudi delavnica podjetnosti odpira vrata, bo potem takem
prislonila roko na kljuko teh vrat. Morda samo poveva vsem tistim, ki sva jim sedaj tekom poslušanja tega najnega klepeta malce vzbudila zanimanje in pomišljajo k temu, da bi se seveda prijavili na to delavnico. Kako bo delavnica izgledala oziroma kaj lahko pričakujejo udeleženci? Kaj lahko pričakujejo? Zelo praktične primere, praktične zgodbice in zelo sproščeno predavanje. Prosim, ne pričakovati nekih strokovnih znanj in strokovnih pogledov predavanj, ker to jaz nisem, niti nisem tem močna, ampak zelo neke praktične napotke, priložnosti, kakšen način razmišljanja in fokusa je potreben, da boš v našem okolju najdel ta vrata in jih tudi odprl. Par zadev bomo tudi praktično sprobali, nekaj enostavnih vajic bo, ko vsak dan v življenju prav pridejo, takih čisto enostavnih, da vsak lahko naredi, da benge ne bomo izpostavljali, ampak moja odgovornost je in tu se potrudim maksimalno, da vsak do odnese saj par dobrih idej, malo motivacije in malo novih teh, nove inspiracije domov in s tem nekaj naredi. Prav gotovo pa se ne omejujete na nobeno tematiko oziroma na nobeno področje. Dobrodošli so vsi, ki bi radi torej razvijali svojo podjetnost v tem najbolj plemenitem smislu besede. Predvsem vsi tiste, ki bi radi iz svojih danosti, vse se zavedamo lastnih danosti, talentov, kako s tem zdaj nekaj narediti, kje dobiti priložnost, kje dobiti proste roke, ta odr, kjer lahko te zadeve daš in pokažeš svetu. Ker v Sloveniji imamo ogromno talentov, imamo ogromno kreativcev, imamo ogromno, vidim, teh ustvarjalk nakita, tak talent, ampak ne znajo zdaj s tem pokazati se, razširiti, ne vem, res zasijati v tem talentu in se v bistvu dostkrat ustavijo v nekih birokratskih zadevah, recimo, ali pa finančnih. In bom predvsem rada bi pokazala ljudem, da ko imaš, ko najdeš to neko svojo danost, na kakšen način lahko to danost pokažeš svetu, daš ven in s tem res zasiješ. Gospa Petra Škarja, hvala lepa za ta prijeten klepet in uspešno odpiranje vrat vam želim. Hvala, pa se vidimo kmalu, Tolminu.